Danes v Pomurskem dnevniku. Poštni rob v Veržeju. Pester tridnevni program v Ocean Orchids. Dora gosti v Roberta Inhofa. Oddaj Vita o krepitvi zdravja. Vreme jutri podelno sončno. Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. V sredo zvečer se je v Veržeju odvijala prava drama. Nekaj minut pred iztekom delovnega časa je v prostore pošte vstopil oborožen moški, ki je s pištolo grozil uslužbenki in od nje zahteval denar. Poglejmo. Prižgane luči in sirene na mostu v Dokležovju so nakazovale, da se je nedaleč stran zgodilo nekaj resnega. Kakšen kilometer naprej so nas pred pošto v Veržeju pričakali policijski trakovi. Včeraj ob 16.30 uri smo bili policisti obveščeni o ropu pošte v Veržeju. Neznani storilec je stopil v prostore pošte, v službenki zagrozil s pištolo in zahteval denar. Ropar je uslužbenko, ki je bila v času ropa sama v prostorih pošte, presenetil tik pred koncem delovnega časa, ko je v blagajni največ denarja. Uslužbenki ni preostalo drugega, kot da uboga roparjeve zahteve. Nepridipravi je prostore pošte zapustil s 6800 evri gotovine in pobegnil z kraja dogodka. Policija ima opis storilca in za njim še vedno zbira obvestila. Storilec je bil oblečen v jakno maskirne barve, sive hlače in črne čevlje. Večina domačinov je za rob izvedela včeraj zjutraj, pa čeprav so doma v bližini pošte. Ne, pa stanujem mladinska eno. Aha, stanujete v bližini? Ja, pa nisem čula edino, en sem čula samo, kaj je policija. Jaz sem mislila, da so one rešilni leti. Vseeno pa bi naj bilo tudi nekaj očividcev, policija naj bi dobila že kar nekaj klicev v povezavi z ropom. Tu so ene ženske, ki so videle, ko se eden mladi sprehaja. V Veržeju in okolici so v sredo zvečer vladale izredne razmere. Policisti so storilca iskali v neprebojnih jopičih in z avtomatskimi puškami. Tudi zato se domačini počutijo manj varne. Ja, to ni za prvo, kaj to, da večkrat je prišlo. Ja, mogoče tudi ja. Seveda. Ja, to pa nasploh, ne, če se take stvari dogajajo tle, ne. Vseeno pa v Veržeju prevladuje mnenje, da je šlo za osamljen primer in da se podobne stvari v prihodnje ne bodo dogajale. K temu bo brško naj pripomogla tudi policija, če v naslednjih dneh vendarle najde storilca. Ta konec tedna bo v Dobrovniku zelo pestro. V podjetju Ocean Orchids namreč pripravljajo dneve odprtih vrat. Več o dogajanju nam bo povedal Andrej Vršič, ki ga prav lepo pozdravljam. Pozdravljeni. Dobar dan. Torej, za začetek, če nam morda poveste, zakaj dnevi odprtih vrat in kolikič po vrsti jih organizirate? Po vrsti že petič. Zakaj pa to imamo? Pa je zato, da našim gostom v teh treh dnevih, se pravi danes petek, jutri soboto in nedeljo, damo možnost, da vidijo del proizvodnje. Kajti to celo leto nimamo, se pravi, ko imamo mi oglede našega tropskega vrta, lahko turisti vidijo samo skozi stekleno steno del proizvodnje. Danes, jutri in nedeljo pa bodo imeli to možnost in bo jim tudi dano, da vstopijo v proizvodnjo, kjer pač letno zgojimo 2 milijona orhidej. Tako da je že to privilegij, da lahko vstopiš v proizvodnjo in si to ogledaš od blizu. Torej, ogromno... To je vzrok, tako je. Pa tudi, da pokažemo, kaj smo čez celo leto naredili, da jim damo možnost, da vidijo, kakšne bodo letos božične in novoletne trendovske kreacije, ki jih pripravljamo, pa da se kupijo še kakšno orhidejo. Smo nabavili še druge orhideje, kaj ti je festival orhidej še tudi, tako da res, to so vsi vzroki, zdaj, če jih naštejem, jih je 20, po njih rajši počasi, pa po vrsti, ja. Torej, ogromno orhidej, 2 milijona... Kaj pa je tisto, kar obiskovalce najbolj pritegne vaš tropski vrt poleg tega? Ja, kot že rečeno, zanimajo jih, kako orhideje uspevajo in tudi hočejo si na kraju samem kupiti orhidejo. Kajti mi imamo 60 vrst orhidej, se pravi različnih. Ne? Če greš kako cvetličarno ali pa v kaki drugi trgovski center, dobiš mogoče 2-3 barve, pa nič več. Pri nas pa imaš res izbiro, da imamo barvaste vse, potem imamo tudi oranžne, različne vrste otenkov, vijoličnih, bele so samo ene, rumene imamo različne otenke, ne, se pravi, mi imamo to pestrost orhidej. To je tisto, zakaj pridejo ljudje, da se res lahko zberejo. Kajti mi smo največji proizvajalec v radijusu 500 kilometrov, ni večjega, in to potem je naša trgovina, največja trgovina z orhidejami v radijusu 500 kilometrov. In imamo res
reprezentativne slovenske orhideje zelo kvalitetne. To nam dajo tudi in priznavajo tudi naše stranke kupci. No, čas odprtih vrat pa boste imeli tudi pester program. Kakšen bo? Ja, res je. V času odprtih vrat imamo delovni čas malo drugačen, do 8 zvečer. Odprti smo od 9 pa do 8 zvečer, ampak proizvodnja bo pa odprta od 12 do 8 zvečer. Danes petek, jutri soboto in v nedeljo. Ves dan. Jutri pa imamo festival Orhidej, to je tak enodnevni program. Se traja tudi že danes pa do nedelje, ampak jutri pa je tisti osrednji del, ko bodo delavnice. Kulinarična delavnica bo. Se pravi, Boštjan Lačen, kuhar tukaj iz Prekmurja, znane, bo pripravljal jedi iz tropskih sadežov, ki jih imamo mi v našem tropskem vrtu. Potem bo Liljana Lukač imela ustvarjalne delavnice za otroke, bodo ustvarjali iz orhidej. In tudi sama, ona se ukvarja z nakitom. Ona ima v svojem nakitu orhideje. Se pravi, zelo lepe, vse vrste nakitama in to bo tam tudi možno kupiti. Res lepo dela, zelo dobre zadeve za ženske predvsem, seveda, ja. Potem še bomo pa imeli dekorativno delavnico, to pa bo imela doktorica Sabina Šegula. Bo pa prikazala, kaj je letos trendovsko za Božič in za novo leto. In tudi je ona prevzela celotno okrasitev tropske trgovine, se pravi trgovine z orhidejami in pa tudi tropskega vrta. Vse, kaj boste videli v teh dneh, treh dneh okrasitev v trgovini in v tropskem vrtu, to je njena ideja pa njena zamisel. Torej, bo kar pestro, koliko obiskovalcev pa pričakujete? Ja, pričakujemo tam okrog 5 do 6 tisoč ljudi, kot vsako leto. Ja. Zdaj sem naštel te delavnice, jutri pa še imamo tudi v sklopu teh delavnic kulturni program. Pridejo učenke in učenci iz dvojezične osnovne šole Dobrovnik, na citre bodo igrali, potem pridejo dobrovniški pevci, pa še folklorna skupina iz Lendave. Tako da bo res poskrbljeno za vso populacijo. Še kulturni program. Za konec, če še morda povabite naše gledalke in gledalce? Ja, tako je. Spoštovane gledalke in gledalci, pridite v teh dneh, se pravi danes, petek, jutri, soboto in nedeljo, na dneve odprti vrat in na festival Orhidej v Dobrovnik v podjetje Ocean Orchids. Ne bo vam žal, kajti to, kaj smo danes tukaj povedala, boste lahko se prepričali v teh treh dneh v živo. Vabljeni. Najlepša hvala za vaš obisk in pogovor v našem studiju. Hvala za vabilo, srečno. Nasproti Marjana Dore je tokrat sedel umetnostni zgodovinar in direktor galerije Murska Sobota Robert Inhof. Poglejmo si sedaj zgolj kratek izsek iz pogovora, celoten pogovor pa si poglejte v nedeljski oddaji Dora ob 18. uri. Glaven motiv je bil ta, da so mene stvari bile dokaj blizu, tudi kar se tiče umetnosti, ne pa likovna umetnost. Tako da zdaj, ko kdo pravi, da ne razume likovne umetnosti, ga povsem razumem, saj jaz sem imel podobno izkustvo. In se mi je zdelo... Katere oblike umetnosti so vam potem bile blizu? Meni je bila blizu glasba. Potem se mi je zgodilo, ko sem gimnazijski praktikant v Ljutomerske gimnazije delal v galeriji Murska Sobota, sem seveda hodil na razstave in na ene razstave bila je Pannonija, ne vem, če 83, mislim, ka 83, sem šel okrog po galeriji in sem prišel do tiste zadnje stene, se pravi do tiste, ki je pomaknjena. In če greš od leve strani, ne vidiš, zid je pred njo in tak za vogalom je. In tam so bile 3 slike, zelo temačne, gor so bile podobe žensk kot neki odvodi teh srednjeveških plevancev ali žalvalcev. In tisto je postilo tak nepričakovane, tak primeren vtis name, kak pravijo, se zulo mene, ne. Na sporedu TV Ideja bo danes nova oddaja Vita življenje je lepo. Razkrili vam bomo, kako vam lahko parafinska voda v termah Lendava pomaga pri vitalnosti in mladostnem videzu. Pogovarjali pa smo se tudi s čebelarskim mojstrom Štefanom Šemnom, ki na Melincih gostom ponuja prav posebno zdravilno čebeljo terapijo. Zanimive oddaje torej ne zamudite danes ob 18.30, sedaj pa vam pokažemo zgolj kratek utrinek.
Zgodbo sem začel leta 2014, ko se je prijavil razpis za apiterapeuta. Takrat je bila prva skupina in vidim, da je že od takrat minilo kar 5 let, smo bili prvi apiterapeuti. Ja, apiterapija je za zdravljenje ali preventivo ljudi. Latinsko ime apis je čebela, terapija je pa francoskega izraza in je apiterapija. Pomembno je, če uživamo čebelje produkte preventivno, naprimer razne medove, cvetni prah, propolis, matični mleček, apilarni, čebelji strup, čebelji vosek. Ogromno teh stvari. Imamo pa tudi čebelji aerosol, se pravi hlape iz čebelje družine, ki se pa uporabljajo za psihofizično počutje. Tudi tokrat smo za vas izbrskali nekaj prostih delovnih mest. Poglejte, ali je morda kakšno pravo za vas. V Murski Soboti svoje vrata odpira prvi materinski dom, škofijska Karitas Murska Sobota pa tako išče primernega kandidata z izobrazbo z področja socialnega dela, ki bo zasedel delovno mesto strokovnega sodelavca. V soboški družbi za načrtovanje in inženiring v ekipo vabijo novega sodelavca, ki bo skrbel za izdelavo projektne dokumentacije, predvsem nizke gradnje in načrtovanje projektov. Če imate vsaj 3 leta delovnih izkušenj s področja projektiranja, pa se lahko zaposlite v podjetju Klingrad. V območni geodetski upravi Murska Sobota med tem zaposlijo svetovalca, ki bo pripravljal predpise, oblikoval gradiva ter vodil upravne postopke. Potrebovali boste visokošolsko izobrazbo in najmanj 7 mesecev delovnih izkušenj. Če pa vas ni strah letenja, boste morda pravi kandidat pri letalski družbi Emirates, ki bo prihodnji teden tako v Ljubljani kot v Mariboru iskala nove člane kabinskega osebja. Evropski parlament bo o novi Evropski komisiji pod vodstvom Nemke Ursule von der Leyen glasoval na plenarnem zasedanju v Strasburgu prihodnjo sredo. 5-letni mandat sedanje ekipe pod vodstvom Luksemburžana Jean-Claude Junckerja se namreč iztekel 1. novembra, a so morali zaradi zapletov s komisarskimi kandidati mandat podaljšati. O posledicah teh zamud smo se v Bruslju pogovarjali z evropskim poslancem Francem Bogovičem. Ta prvi del, ko se mora parlament konstituirati, ni bil nič obremenjen s tem, da nimamo Evropske komisije. Paralelno pa bi morali potekati že intenzivnejši trialogi glede poročil, ki določajo pravila za novo finančno perspektivo. Ta del pa je v zastoju, kajti ni jasnih stališč komisije in finsko predsedstvo, ki predseduje v tej drugi polovici leta 2019, žal ne bo moglo kaj dosti postoriti na tem napredku teh poročil. Je pa pomembno, kajti vemo, da je z 2021 že začetek nove finančne perspektive in vsi te zamiki, ki se bodo lahko zavlekli celo v drugo polovico naslednjega leta, ko predseduje Nemčija, bodo zopet povzročili časovno stisko, kako pripraviti dokumente doma, da se potem pravočasno črpajo sredstva iz Evropske unije. Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo, zakaj civilna inicijativa pritiska na državo, da obnovi slabo vzdrževane ceste. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si sedaj poglejmo še kratke novice. Danes smo imeli oblačen dan, jutri pa bo ponekod na vzhodu občasno sijalo sonce, več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 10 stopinj Celzija. V Lendavi smo danes opoldne namerili 11 stopinj, v Radencih 10, v Krajinskem parku Goričko 9 ter v Murski Soboti 8 stopinj Celzija.
Jutri bo ponekod na vzhodu občasno sijalo sonce, drugod pa bo pretežno oblačno. V zahodni in osrednji Sloveniji bodo občasno padavine, deloma plohe. Ob morju bo pihal zmeren jugo. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli 4 stopinje, dnevne pa okoli 13 stopinj Celzija. Do nedelje zjutraj bodo padavine povsod ponehale. V višjih legah in na Primorskem se bo razjasnilo, zapihala bo šibka burja. Drugod bo dolgotrajna megla ali nizka oblačnost. V ponedeljek bo pretežno oblačno in večinoma suho. Temperature v naših krajih se bodo gibale zjutraj okoli 2 stopinji, dnevne pa med 8 in 10 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do jutri.